Gotovo pomnite, če ste z Dolenjske, pa sploh film Milice. Franci Kek, Sašo Đukić in Jani Muhić v dolenjski komediji leta 1997. Nizkoproračunska fora je postala velik hit in pridušali so se, da bodo enega posneli na vsakih 20 let. In tako zdaj nastaja film Milice 2. Kek in Đukić sta tokrat prevzela vajeti. K snemanju so privabili kup znanih Slovencev, Demetra Bitenca, Jana Plestenjaka, Rada Muleja, Matjaža Javšnika, Dan Dejovce, Ireno Jebojah, pa seveda že drugo, našega Janija. Kolega tam je, Jani je skus od nekdaj že šlank, on je krasen. Izreden človek. Žena je izreden, žena je krasna. Ja, res, nikoli ga ne krega. Nikoli. Tebe ga sem če zaslužil. Samo takrat, samo ob četrtkih. Kaj se pa ob takih in pa lulet, ne prijmejo. Recimo, ne? Četrtkih je pa Jani tebi. Ja, pa ob petkih ima brke, no drugač. R pa ob sobotah lahko normalno izgovori. A bi se lahko dogovoril, da v soboto tole poslamamo, ker bi jaz, veste, jaz bi krasen govoril. Ja. 20 let nazaj, s to isto ekipo in zdaj čez 20 let. Ste kaj bolj inovativni, kreativni, bolj nori, manj nori, kako gre to? 20 let razlike. Ko si nor, si nor. Lahko se samo še stopnjuje, ampak ko jih gledam, se mi zdi, da so naredili korakov za 40 let v 20 letih, glede norosti. Ti pa čez 20 let, a boš še zraven? Ali? Ja, če ne bom že v Plenicah, bom. Rad. Ja, ene Planice pa Dolencev res ne ustavijo, ne? Pa tudi Janja, ne domnevam. Sploh ne Janja, se mi zdi. Seveda ne. Hvala, Ota, znova si vidiva ob 19.